Živjo, lep pozdravček iz Hude Vone. Danes pa se bomo naučili v naši mali šoli kvačkanja nekaj novega. In sicer bomo izdelali takšno enostavno prikupno rožico. Torej v prejšnjih dveh lekcijah smo se učili kvačkati v krogu, zdaj pa bomo iz tega naredili končno en tak praktičen lep izdelek, ki ga lahko uporabite za cel kup razno raznih izdelkov. Recimo za kakšne špangice, čapke, lahko našijete na kakšne torbice, okraske. Otroci jih imajo zelo radi. Jaz sem že dobila naročila za rozaste rožice, tako da bom špangice delala takšne s temi rožicami. So uporabne in končno en tak izdelek za v roke prijet, ta prav. Torej, delala bom s bombažno prejo Cotton 125, to je 100% bombaž. Priporočena debelina je 2,5 do 3,5. Odločila sem se za ergonomsko kvačko 3 mm in delam s tole barvo, ki se imenuje Curry. Pa se kar lotimo dela. Danes bomo delali s krogom iz verižnih petelj in sicer naredimo tako, da naredimo začetno zankico in potem naredimo najprej 4 verižne zanke. 1, 2, 3, 4. Te 4 verižne združimo s pol gosto petlje skupaj v krog, torej gremo v to prvo zankico tukaj, ki jo imamo. In gremo noter. Potegnemo skozi. Potegnemo skozi. Tako. In vidite, bom pokazala šivanko. Na sredini nastane krogec, v katerega bomo potem delali. To je to. Sicer je malo manjši zdaj še na začetku, ampak potem se bo pa lepo vidno. Tako. To je ta krogec. V njega bomo vsakokrat šli s kvačko. Začnemo pa zdaj tako. Naša rožica je, kot vidite, narejena z 5 cvetkov. Vseh 5 bo narejenih na enak način. Naredimo najprej 3 verižne zanke. 1, 2, 3. Potem pa eno dvojno šibično, se pravi enkrat. Dvakrat ovijem, grem v luknjico, ovijem ven, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve, ovijem skozi dve in naredim 1, 2, 3 verižne zanke. Grem noter, ovijem, tako in zdaj, ko naredim te 3 verižne, grem samo noter skozi zanko in s pol gosto petljo združim. Namen te pol goste zdaj v tem primeru je samo to, da nam stisne skupaj v bistvu ta notranji del. Če vam bo uspelo, poskusite tako kvačkati, da kvačkate tudi preko tega repka, ki štrli. S tem ga hkrati udelate in potem ni v napoto, ga lahko potem samo odrežete. Zdaj pa spet 1, 2, 3 verižne, 1 dvojna šibična, to zdaj še znamo, in 1, 2, 3 verižne in zopet gremo v ta krogec noter, samo zajamemo prejo, gremo ven in fino zategnemo. Tukaj nastane luknja, ampak to je normalno, samo porinete takole nazaj, da se lepo skupaj stisne. Tako, tale repek bom zdaj kar omakala, saj sem ga že dovolj udelala. 1, 2, 3 verižne. Dvojna šibična, 3 verižne, zopet pol gosta, pa spet 3 verižne, dvojna šibična, 1, 2, 3 verižne. Kar takole nazaj porinite vse skupaj po krogcu. S pol gosto združim, 4 cvetki so že, samo še enega imam. 1, 2, 3 verižne, 1 dvojna šibična in še 1, 2, 3 verižne. Še na koncu pol gosta, sicer zdaj ne zgleda se skupaj ravno enakomerno, ampak bo. Tako, torej na koncu sem združila s pol gosto petljo, to je ta,
zajamem tale repek tukaj zadaj, potegnem ga preko. Takole. Zategnem. Vse skupaj malo razporedim. Tako. In nastane pravluškana drobna rožica. Narejena v eni potezi, res ni zahtevna, tako da upam, da vam bo šla. Veselo kvačkajte in hvala!